Zdravljeni, z vami sem Minka Marija in danes bomo govorili o zdravju. In sicer o B-vitaminih, aminokislinah, o hujšanju, v glavnem, temeljih na koncu koncev. Pred kratkim sem dobila eno vprašanje od gospe, če shujša, če vsak dan poje eno kepico sladoleda in zraven popije kavo. In sem ji odgovorila, da za moje pojme ne shujša od tega, ker se moramo vprašati, kje so pa tukaj beljakovine? In če ni beljakovin, adijo hujšanje. Zdaj pa, kako bi recimo, da imate radi sladoled, pa imate radi kavo, pa se ne bi zdaj v poletnih mesecih zredili, pa vseeno da shujšate. Lahko, samo pazite, koliko načeloma ogljikovih hidratov pojeste, ker recimo, jaz zase vem, jaz sem občutljiva na sladkor v živilih. In če bom vsak dan pojedla eno kepico sladoleda in ponavadi še majčkeno več kot ena kepica sladoleda, če se že lotim, potem pri meni to ne deluje dobro. Pač mene, takole imam 1 kilo gor, 2 in v bistvu pač tisti občutek imam, da sem napihnjena. V glavnem, če mi želimo, da sladkor ostane v ravnovesju, moramo gledati, da pri vsakem obroku dobimo nekaj od beljakovin. Recimo, če gledamo sladkor ali sladoled, ima glikemični indeks okrog 60, nekaj takega. Recimo, podoben glikemični indeks ima tudi lubenica, okrog 65, ali pa borovničeva torta, ki ima približno isti glikemični indeks, a ne. Se pravi, to so živila, ki imajo zelo visok glikemični indeks in če v istem obroku zaužijemo beljakovine, na ta način potem sladkor ostane v ravnovesju. Zdaj pa vemo, da kava ima nekaj beljakovin v sebi, ker na koncu koncev, ko jo kuhamo, samo beljakovinska živila zavrejo in skipijo. Recimo, ko mleko kuhamo, vemo, da zavre pri vretju, skipi. Ali pa ko kuhamo fižol, recimo, ravno tako nastanejo tiste pence in potem začne kipeti vse skupaj. Tako da absolutno vsebuje nekaj beljakovin kava. Ampak, če nam načeloma manjka beljakovin, se nam vedno sprošča prav hormon lakote, inzulin. Inzulin ga lahko uravnavamo, če imamo sicer dovolj B-vitaminov in če imamo zadostno količino kroma. Zdaj se pa vprašam, kje pa dobim B-vitamin? Ja, v beljakovinski hrani in krom pa dobimo drugače v gobah pa v jajcih. No in zdaj tako zveni tako kompliciran, da bolj kompliciran ne moglo biti. V osnovi pa čisto enostavno. Ko jemo nekaj, kar ima zelo visok glikemični indeks, to je v knjigi, ko imajo hormoni žur, lahko najdete vse te vrednosti, moramo se vprašati, a so tukaj zraven beljakovine. In če jih je premalo, se nam sproži lakota. Recimo, a vam povem današnje kosilo. Danes sem za spremembo jaz kuhala, ker ponavadi hčerke kuhajo, ali pa sploh tista, ki pri meni kuha, v glavnem. In sem naredila polnjene bučke, te čolničke iz bučk, ker imamo polno bučk na vrtu, z omako oziroma praženo zelenjavo. In zadnjič sem pa šla po gobe in sem dala noter por, pa gobe, pa papriko in to izdolbeno sredico iz bučk. Recept za polnjene bučke je tukaj v knjigi, ko imajo hormoni žur, a veste, kje je? Na strani 236, 37, v bistvu v roza poglavju. No, v glavnem sem to danes naredila in zdaj je tukaj so gobe vsebujejo rastlinske beljakovine. Kje so tukaj še beljakovine? No ja, v tej zelenjavi jo ni, a ne? Manjka nam pa beljakovin živalskega izvora, se pravi, je treba dati nekaj zraven, kar vsebuje živalske beljakovine. In sem potem dala na vrhu sir, pa zapekla vse skupaj, se pravi, sir je že živalska beljakovina, potem sem pa naredila zraven pa omako omako, in taka polivka, meni je to toliko dobro, skuham peteršilj, ampak to cel šop peteršilja skuham, ga odcedim in potem dam noter grški jogurt pa zmiksam. Veste, kako je to dobro? Pa sol dodam zraven. To nastane
tak, kaj ena pomaka. Meni je tako dober in v glavnem to zraven pa eno žlico skute. Odlično kosilo, brez da ti potem popoldne pade sladkor v krvi, veste, ker so tak, a lahko malo umrem, a ne? To je direkten znak, da imate v hrani premalo beljakovin in da vam je zaradi tega sladkor padel v krvi. In kar je zanimivo, ko pa k sebi pridemo, pa telo pošlje informacijo, daj mi sladkor. In takrat avtomatično začnemo gledati po hladilniku, kaj je sladkega, nekaj bi dala v usta. In recimo, če bi popoldne se potem lotili tisto nekaj sladkega, pa mogoče odprete hladilnik, jaz zdaj razmišljam o svojem hladilniku, lubenica. Lubenica ima glikemični indeks 75. Juhej, za popoldne sama lubenica odpade. Ampak, če pa kombinirate lubenico, pa preden pojeste lubenico, popijete 2 deci jogurta navadnega, s tem ostane potem sladkor v ravnovesju. Ali pa recimo, če si narežete koščke lubenice, pa si zraven date namočene mandlje in to potem grickate, ostane sladkor v ravnovesju. V nasprotnem primeru boste posegali po še več sladkega, pa zvečer boste z žlico jedli sladoled in potem avtomatično padete dol. No, in zdaj pa pojdimo na hranilne snovi, na B-vitamine. Če vam manjka vitamina B6, vitamin B6, pojdimo zdaj, ko imajo hormoni žur, pogledati, vitamin B6 je nujen potreben za presnovo beljakovin in če ga imate premalo v svoji prehrani, se beljakovine ne zmorejo razgraditi na manjše delce. In to pomeni, da recimo svarilni znaki pomanjkanja vitamina B6 so utrujenost, nerazložljiva potrtost, napetost, tako razdražljivost, vse vam gre na živce, nekoga bi nekam poslali, ste v avtomobilu, pošiljate vse nekam v 3, kamorkoli že, a ne. Občutek ohromelosti v rokah in nogah, se pravi prav odrevenelost. To ni neka psihična težava, to je pomanjkanje B6 vitamina. Potem nasplošno oslabelost mišic, začne se vam povešati tukaj, pa zastava nastane, pa voda vam začne uhajati. No, v glavnem in moje hčerke se vedno smejejo, ker pač prav, a sem tukaj noter, mislim, da v tej knjigi sem pisala o tem, da če vam manjka beljakovin, postanete stari, zgubani in polulani. In to zaradi tega, ker vam se povesijo notranji organi in avtomatično vam začne uhajati voda. Pa zdaj, če vam bi uhajala samo voda, ok, v redu, lahko vam začne uhajati tudi blato, ker enostavno mišice ne držijo več skupaj. Potem razpotkani ustni kotički, vneti očesni kotički, imunska oslabelost, luščenje kože ob nosu, na nosu, za ušesom, luskasta koža. To je vse znak pomanjkanja B-vitaminov. In nasplošno, če vam manjka B-vitaminov, ne samo to, da se hrana ne zmore razgraditi na manjše delce, vi se počutite, kot da ste stari 100 let. Pač tako, brez energije ste, mrtvi. In to je lahko človek, mlajši, starejši, komu močno manjka energije, mu absolutno manjka beljakovin in B-vitamina. No, seveda, zdrava hrana je ključ. Jejte 5 zdravih obrokov in zadnjič mi je ena gospa napisala sporočilo, da tisti, ki delate v javni upravi, imate tako tempirano glede strank, kar je res, ker nimate zamenjave, sploh če delate na nekih šalterjih, na okencih, da enostavno si težko vzamete čas za sebe. In to pomeni, če vi vnaprej ne razmišljate, kaj boste jedli vmes, da imate že pripravljen kakšen smuti ali pa imate pripravljen kakšen jogurt s sabo, tako da lahko vmes popijete, enostavno vam ne bo uspelo, ker nimate časa se usesti, tako, zdaj pa jaz ne delam 10 minut, pa greste na pauzo. Pač ne gre, a ne? Tempirane urnike imate. In če ne boste mislili prej na hrano, enostavno pozabite na to, da je telo lačno, da potrebuje hranilne snovi, energija vam pada, koncentracija vam pada, postanete tako kaj ena megla in potem pridete mrtvi domov in rabite nekaj ur, da pridete k sebi. No, zadnjič sem govorila z enim gospodom, ki dela tudi v javni upravi
in je razlagal o tem, kako opaža, da sta si ženo različna. Je rekel, žena pride iz službe, ona mi govorila, jaz pa rabim najprej 2 uri, da se pridem, pa že večer pa malo pogledam televizijo. Pač ta žena je poročena z mrtvecem, na koncu koncev. Če nima nič od njega, če še takrat, ko bi mogel biti majčken živ, on obleži na kavču in potem gre spet naslednji dan umirati v službo. No, zdaj pa pojdimo na rešitve. Kaj je za narediti? Zvečer pred spanjem potrebujete vitamine pa minerale za obnovo, da spodbudite rastni hormon. Rastni hormon vam bo dal energijo od znotraj in predvsem 5krat na dan je treba jesti. Kaj bi jaz naredila? Jaz, če bi hodila v službo, bi si vzela v službo sabo, ker glejte, tudi ko grem recimo na teren, jaz razmišljam vnaprej, kaj bom jedla. Ne, ko postanem lačna, se ustavim na pumpi in na črpalki in kupim ta prvi rogljiček. Ne. Jaz vnaprej razmišljam, čez 2 do 3 ure jaz rabim hrano, kaj bom pojedla, ali si nesem eno beljakovinsko tablico s sabo, ali si doma pripravim namočene mandlje, ali vzamem s sabo jogurt, ali pa si kakšen smuti pripravim. Pač, ker ne morem reči, nimam časa jesti. Jaz potem grem jesti, ampak seveda, ko pa prideš na črpalko, tisti rogljički so tako hipnotični, ne. To bi jaz naredila, se pravi, bi poskrbela vnaprej za zdrave obroke. Naslednja stvar, kar jaz delam, je to, da zvečer pred spanjem vzamem dejansko to vsebino, ki je v Provitality Plus, čakajte, da vam tako pokažem, da vi vidite, in sicer kaj je noter. Noter so olja iz sojariža pa iz pšenice, ki delujejo na to, da celica postane prepustna, dobesedno podmaže celična vrata. Potem je noter omega 3, zato se vzame to pred spanjem, zaradi tega, ker omega 3 je ključna sestavina rastnega hormona in po 30. letu telo ne proizvaja več take količine rastnega hormona in potem počasi pada in tam okrog 50. leta starosti telo sploh ne proizvaja več svojega lastnega rastnega hormona, razen če mi telesu pomagamo. To je pa zdaj druga zadeva. No in s tem pomagamo, ne. Poleg tega so noter vsi vitamini pa minerali. Se pravi, mi potrebujemo vse B vitamine. Mi potrebujemo, za B6 sem vam že govorila, potrebujemo B1 vitamin za presnovo, B12 za delovanje možganov. In komur manjka teh ključnih B vitaminov, je tečen, vse mu gre na živce, vse preveč na glas. In recimo, če je vse preveč na glas, kaj se zgodi? Jaz se spomnim sebe, veste, ko sem bila v takem bolj stresnem obdobju, otroci so bili majhni, imela sem že težave v zakonu, pač konstantni stres je bil. In spomnim se, da je bilo velikokrat tako, da sem sama pri sebi pomislila, kaj bi lahko dala otroke bolj na tiho. A veste, če bi imeli tisti gumb, tako kot radio, ne, ko ga zmanjšaš jakost. Ampak tega otroci nimajo, ne. In to je samo pokazatelj, da je v bistvu meni takrat tako močno manjkalo B vitamina, da so mi možgani delali takole. Enostavno takole. Ko bi bila med 2 zvočnikoma. In to je prvi znak pomanjkanja B vitamina. No, potem pa noter, v tem Provitality Plus je pa tudi C vitamin, ki je aktivator celične presnove, nadzoruje več kot 15.000 presnovnih procesov in predvsem, ko smo v stresu, potrebujemo večje količine C vitamina. Poleg tega je pa noter karotenoid kompleks, to je predstopna A vitamina. A vitamin pa deluje na obnovo sluznice, deluje na oči. Recimo, komur manjka A vitamina, ima suhe oči, prav rezka mu noter po očeh, praska ga. Potem sluznica je seveda požiralnik, nos, pljuča, črevesje, se pravi, deluje avtomatično proti vnetjem, dviga imunski sistem in načeloma deluje na pomlajevanje celega telesa. Na kaj deluje še karotenoid kompleks? Se pravi, dviga v celicah oziroma v krvi, reče se T celice požiralke, v glavnem T limfociti se imenuje to, in te celice požirajo
vse, kar je strupenega, kar je čudne bakterije, viruse in tako naprej. Se pravi, dviguje imunski sistem. Zdaj pa pojdimo naprej na aminokisline, na beljakovine. Mi potrebujemo 22 aminokislin. In zdaj, če razumemo, kako pomembne so aminokisline oziroma beljakovine za naše telo, moramo razumeti, da naše celice so sestavljene iz 25% je beljakovinskega dela in 75% maščobe. Se pravi, maščobe in beljakovine so nujno potrebne za naše celice. In brez beljakovin enostavno je tako, kot bi imeli vrata zaribana. Enostaven zaprtje. In brez maščob so še bolj zaribane. Zato mi potrebujemo pač te gradnike novih celic, v bistvu deluje na ta način. Beljakovine mi pojemo, recimo pršut. Pršut je ena taka vsestranska zadeva, ali pa recimo sirotka. Sirotka je ena izmed boljših beljakovin. V glavnem mi to pojemo, potem se v želodcu na podlagi želodčne kisline to razgradi na manjše delce in če vas po hrani boli v želodcu, vi v tem primeru popijte čez 1 deci limonade. In potem se to razgradi na manjše delce in telo vsrka te aminokisline potem v svoje celice, jih vgradi, iz tega dela rasti hormon, dela imunski sistem, imunske celice, potem deluje na kri, obnavlja mišice in tako naprej. V glavnem. Komur manjka teh aminokislin, telo začne pač sporočati. In to sporočanje, da ti manjka aminokislin, pomeni, da se začneš starati. Pač tako. V enem trenutku rečete sami sebi, emša me daje. Saj to je normalno. Ne, ni normalno, samo podhranjeni ste verjetno z beljakovinami in če ste podhranjeni z beljakovinami, enostavno vaše telo nima iz česa delati nove celice. In ko vi poskrbite za zadostno količino teh dobrih beljakovin, vaše telo dela nove celice, se obnavlja in predvsem se spravi v mladostno energijo. No in zdaj, zakaj vam priporočam, vzemite si šejk, recimo takrat, ko ste sesuti, pol vrečke zmešate z mlekom ali pa z jogurtom. Jaz sama tudi čokolado mešam z jogurtom, ker mi je dober okus. Pa čisto vse mešam z jogurtom, sploh ne uporabljam mleka. In deluje na to, da zvečer dobite vseh 22 aminokislin in ker dobite vse aminokisline za gradnjo novih celic, se vaše telo pomlajuje. In ne samo to, vaše telo shujša. Avtomatično se preoblikuje v, ne vem, kaj ne rečem, tako mladostno energijo. Pač, imate energijo, imate življenjsko energijo, se dobro počutite. Ste kot zalita roža, pač tako. In ko vam manjka vsega tega, ste tako kot izsušena roža, tako umira. Pač tako, kot bi bili en zombi, tako delujete, zato ker tudi možgani ne morejo sprejemati informacij in deluje tako, kot da ljudje okrog vas kar odmevajo. Kot bi bili v enem akvariju in slišite zvoke, ampak nekako ne dojamete. Pojdimo na otroke, ki jim manjka beljakovin. A veste, kaj se zgodi? Gre v šolo in je tam, pač ne sprejema, ker mu manjka B-vitaminov, ker po večini B-vitamin dobimo iz beljakovin. Tako, ful je pomembno to, ampak je res ful pomembno. To je tehnično znanje, ker ne pomaga nam meditirati, pa pozitivno razmišljati, ker še vedno smo tukaj na zemlji in tukaj na zemlji veljajo zemeljski zakoni. In zaenkrat je zemlja še vedno gost prostor in pač potrebujemo nekaj, kar nahrani ne samo našo dušo, ampak tudi naše telo. A gremo še mehen na hrano za našo dušo. Hrana za našo dušo. Nadejmo na kakšno pozitivno sporočilo, prehod v novo dobo. Hrana za našo dušo. Kaj je ta trenutek pomembno za vas, svetle dušice, ki si želite živeti boljše, ki vam je pomembno zdravje, lepi odnosi, vse tisto, kar paše k srečnemu življenju. No, da vidimo. Nova zemlja. Pa očiščenje, pa vaš svet je miren. Začenjam s te strani.
Dovolite, da postane vaš svet miren. Se pravi, vranična čakra, vranica je na tej strani, na levi strani telesa in se hrani s sončno svetlobo, dobesedno dobiva energijo od sončne svetlobe. Po drugi strani pa vranica deluje na čiščenje krvi in prenaša sončno informacijo v vsako celico. Se pravi, ko ste vi v negativnem stanju, pač ne more prenašati sončno energijo, ker jo nimate, ampak prenaša temno energijo v vsako celico. Tako da to je prva zadeva. Poskrbite za svoj mir. Dovolite, da v vaše življenje vstopi mir in vse tisto, kar povzroča nemir v vašem življenju, pač dajte malo na stranski tir. Mogoče se ne toliko vmešavati noter, ker stresni hormon dejansko povzroči razgradnjo vsega v vašem telesu. Naslednje je očiščenje. Očiščeni ste teže preteklosti. Čas je, ja. Čas je, da zadihate, da se osvobodite. Včeraj sem brala eno primerjavo, kako izgleda, da smo kot vrtnarji in imamo v svojem vrtu razna drevesa in nekatera drevesa odmrejo. In tako so ljudje, ki pač odmrejo. In ni nič narobe, če pol tista drevesa odžagamo in pač naredimo prostor novemu. Dobesedno je tako v našem življenju. Pač vsi se spreminjamo v neko smer, nekdo raste, nekdo gnije. Nekoč, ne vem, v kateri knjigi se meni zdi, da sem prebrala, meni se zdi 7 navad zelo uspešnih ljudi sem prebrala, da je oče peljal svojega otroka čez vrt in je rekel otroku, poglej, ljudje smo tako kot solata. Tista, ki ne raste, gnije. In to je isto. Pač človek, ki ne raste, gnije. In pač tukaj mu ni pomoči, to ni vaša naloga, da boste rekli, ti gniješ, ne. Če je odrasel, niste vi zanj odgovorni. Vi ste odgovorni za sebe, za svojo rast in če ta, ki gnije ob vaši rasti, ne bo opazil, da mora nekaj narediti, to ni vaše. Vem, da razmišljate, ja, pa je moj mož. Z možem še v žlaht niste, sorry. Pač v žlaht si svojimi otroki in še pri otrokih imaš dokler so mladoletni, imamo vpliv na to, potem pa jim dejansko solimo pamet, samo če nas vprašajo. V nasprotnem primeru pač morajo tudi sami kakšno lekcijo dati skozi v življenju. In naslednja stvar, nova zemlja. Vi ste ustvarjalka nove dobe, naj vas vodi srce, ker vi, ki tole poslušate, ste Bog, boginja na zemlji. No tako. Ustvarjalci nove dobe, naj vas vodi srce, poskrbite za svoje dobro počutje in predvsem, ja, imejte sebe radi.